naredi animirani film dober? To je bilo izhodiščno vprašanje mojega magistrskega dela. Kaj so gradniki in kako se ti nanašajo na našo percepcijo kvalitetnega animiranega filma? Vse to skozi kontekst digitalnega delovnega okolja, ki več ni omejeno z fizikalnimi omejitvami svojih predhodnic. Če uporabim besede Maurice Nobla, je animirani film naslednji evolucijski korak v slikarstvu. Ti dve umetnosti pa sta tudi sicer tesno povezani skozi tehnološki razvoj. Kamera obskura kot eden izmed prvih tehnoloških korektivov omogoči slikarjem, da reproducirajo, da popolnoma matematično pravilno reproducirajo prostor ter vse optične anomalije. Z zamenjavo slikarja in kemikalije pa dobimo fotografijo. Zdaj, fotografija pomembno spremeni sam koncept razumevanja kadra. Fotografija in kader ujet v fotografiji je le del neke večje celote. Se pravi, je razumljen kot del celote oziroma nek trenutek ujet v času, kar se zelo pomembno vrne nazaj na koncept kadra v impresionističnem slikarstvu. Zdaj, prihod fotografije pa pomeni tudi osvoboditev slikarstva te rigidne matematične pravilne reprodukcije in omogoča slikarstvu, da iščejo svojo novo resničnost. Se pravi, ista svoboda, kot jo je pred 2000 leti imela Groteskar, za svojimi likovnimi elementi hibridnosti, metamorfoze in juxtapozicije, torej postavitve dveh elementov tik enom drugem. Groteska ima tudi zelo svoj specifičen pogled na prostor oziroma brezprostornost, ki jo nekaj stolet kasneje zelo vidno povzame bizantinska ikonografija. Film prevzame od slikarstva in fotografije osnove likovne estetike. Uporaba barv za eksternalizacijo čustev in uporaba kontrasta in kompozicije za doseganje jasnosti in vidnosti elementov, vendar se za razliko od slikarstva in fotografije film ni statična umetnost, tako da se kontekst dojemanja kompozicije spremeni, kajti v samem kadru se lahko premikajo tako liki kot kamera sama. Pri vnaprej določeni glasbeni podlagi je zgodba, ki jo film deloma prevzame od romana in gledališča, treba prirediti glede na količino refrenov ter njihovo postavitvijo v časovnici. Simbolizem v animiranem filmu odigra zelo pomembno vlogo. Kot nekaj primerov znotraj mojega filma je vlak simbol potovanja skozi življenje, pojavlja se simbol nove ljubezni in nesigurnosti, ki jo ta prinese, oziroma bojazen do tega, da bi ta nova ljubezen speljala lik s poti. Mogoče kot ena zanimivost, dva protagonista, ki se pojavita v zgodbi, sta v bistvu racionalna in čustvena komponenta enega samega lika in se na zunanje dejavnike odzivata različno. Racionalna komponenta se odziva proaktivno, medtem ko čustvena komponenta se na isto stvar odziva samorefleksivno, oziroma lahko spremljamo njegovo realno časen miselni tok znotraj zgodbe. Skozi uporabo načel v kontinuitetni montaži
smo sposobni zgraditi filmski čas in filmski prostor. Oziroma, za zavestnim kršenjem teh pravil lahko ta prostor in čas rušimo. Zdaj, montaža ima pa tudi svojo čustveno komponento, kjer ruska filmska šola prevzame od groteske koncept juxtapozicije ter postavi dva popolnoma nepovezana kadra, tik eden ob drugem. Gledalec sam pa podzavestno doživi sintezo in ta dva kadra poveže v neko novo celoto. Kar na široko odpre vrata potencialu filmske manipulacije. Če je fotografija kot taka inherentno manipulativna skozi svoj selektivni kader in potencial režije, pa zgodba za uporabo pripovedi omogoča gledalcu, da doživi resničen čustveni odziv na fiktivni dogodek. Klasična animacija spremlja film od njegovih čistih začetkov in odigra pomembno vlogo v vpeljavi tehničnih inovacij v film, kot naprimer zvok in barvi. Eksperimenti, ki pa jih animacijski studiji v prvih desetletjih omogočijo, pa nam služijo kot načela, s katerimi lahko svoj lik znotraj zgodbe, svojemu liku znotraj zgodbe dovolimo življenjskost in prepričljivost. Uporaba zgodborisa kot način vizualizacije likovne oziroma literarne predloge pa se uporablja v praktično vsej preprodukciji filma. Zdaj, digitalna animacija v koncept klasične animacije vpelje novo dinamiko. Dinamika vzročnosti, inverzne kinematike, dinamika virtualnega prostora in potencial vpeljave programskega jezika v samo animacijo nam omogoča to, da se lik lahko premika glede na premikanje drugega lika, glede na potek časa ali glede na intenziteto same glasbe. Pomembna ugotovitev, ki sem jo v raziskovalnem delu magistrske naloge ugotovil, je, da se v akademskih filmskih tekstih skoraj večinoma pojavlja napačno razumevanje tega, kaj je film oziroma kako ga razumemo. Pojavijo se termini, kot je iluzija zaporedja, beta gibanje, fi fenomen oziroma vztrajnost vida. Vsi ti štirje so napačni. Da bi razumeli pravilnost oziroma resnično gibanje v filmu, moramo ločiti na dva fenomena. In sicer prvi je frekvenca zlitja utripov. Tukaj gre za točko, v kateri dovolj hitro utripajoča svetloba v naših možganih ni več vidna kot utrip, temveč kot neprekinjen svetlobni vir. V začetkih filma, kjer so predvajali film pri 16 sličicah na sekundo, se dojame gibanje, vendar je bila svetloba nihajoča. Svetloba je utripala celo do te točke, da so rekli tem kratkim filmom utripki, oziroma fliks. Z prihodom standardiziranega zvočnega filma na 24 sličicah na sekundo so to rešili tako, da so posamezno sličico predvajali dvakrat ali trikrat in s tem dosegli kvalitetno frekvenco. Drugi razlog pa je navidezno gibanje pri kratkih razdaljah. To pa je nezmožnost možganov, da razlikujejo med resničnim gibanjem in pa navideznim gibanjem pri kratkih razdaljah, kar je hitro zaporedje slik, v katerih se pri gibanju ta razdalja, sprememba v gibanju, dovolj mehna, da jo razumemo kot resnično gibanje. Potencial, ki ga odpre
to. Mi omogoči v magistrskem delu eksperiment, kaj se zgodi z našo percepcijo posnetega materijala, če se od standardiziranih filmskih 24 sličic na sekundo odmaknemo na eno ali na drugo stran ter zvečamo ali zmanjšamo število slik. Zdaj, rdeča nit, ki jo poskušam peljati skozi celotno magistrsko nalogo, je tesna povezava tehničnega dela in umetnosti. Kot je kamera obskura omogočila fotografijo, ki je omogočila film, tako televizija osvobodi film iz kinodvorane, spletna distribucija pa te iste vsebine osvobodi iz konteksta časa in prostora. Vendar pa pri digitalnem načinu dela se soočamo z neko problematično miselnostjo, v kateri gre za to, da naj bi program sam bil temeljni, ključni razlog za izgled likovnega dela, kar ne bi moglo biti dalj stran od resnice. Kot drag fotoaparat ne naredi dobre fotografije, tako drag Aponov ne naredi dobre večerje. Kaj torej naredi dober animirani film? Temeljito poznavanje likovne estetike, barve, simbolizma, animacijskih načel, zgodbe, montaže in pomoč vrhunskega mentorja.